Evo, takole, pa zgleda še od mobil deleč, tale zadevica. Takole je danes, pa sem še izkoristil lep popovdne in sem se vrnil na tale delovišče. Tole sem zdaj že danes odkopil tojkle, kar velik. Tamle levo, dalj, ki je črno, je vhod v jamo. Tole je pa vse od včerajšnje pa od današnje akcije, kar sem metel ven iz tega podorčka. Kar nekaj robe je vse nabral, tako da evo. Zdaj pa te še pogledamo noter. Se prav tamle dalj se že odpira. Tudi piha precej. Če vidimo tale zapredek, klele od pajka. Koga šiba sem pa ke. Bo mogel pa še tale zemljico pa tele kamne ven zmetati. To se prav še za eno akcijo, pa sem pa menda res noter že.